Kaj pričakujete od te današnje povorke, glede na to, da je vreme več kot idealno? Najprej, da ne bi mislili, da je to slučajno. Na otvoritveni etno povorki v soboto namreč je bilo minus 12 in snežilo je, torej smo kurenti ostali tradicionalni liki upravili svoje poslanstvo temeljno, torej da smo odgnali to zimo in naznanjamo pomlad in čisto energijo. Danes pa pričakujemo oziroma vemo, da bo največja karnevalska povorka v zgodovini, ne samo ptujskega kurentovanja, ampak Slovenije. Več kot 4500 deležencev iz 100 skupini sedmih držav bo namreč danes izkazalo in izrazilo ta svoj karnevalski duh in tudi to našo žlahto pustno tradicijo. Kako drugače pa sicer Ptuj diha letos, ko je postovanje v okviru EPK? Ja, tudi v čast partnerstva Ptuja v Evropski predstolnici kulture smo ga kurentovanje zastavili kot v novem konceptu. Sicer na tri dele smo ga razdelili, na etnofest, kar je seveda podstat vsega skupaj, na artfest, mnogo kulturno-umetniških vrhunskih dogodkov smo organizirali in pa karnevalfest, katerega Višek je pravzaprav danes to karnevalsko povorko. No in prav preplet teh treh programskih vsebin predstavlja presežno vrednost ne samo v slovenskem, ampak v evropskem, karnevalskem in kulturnem prostoru. In na to smo ponosni. Kakšen odnos imamo Slovenci po vašem mnenju do kulturne dediščine? V našem okolju zagotovo je vedno več tistih, ki se pravzaprav zavedajo tega bogatstva, te žlahtne pustne tradicije in dediščine. Ne nazadnje tudi udeležba naših skupin na teh dogodkih, mimo gre nekaj številk. Več kot 12.000 udeležencev imamo v naših prireditvah iz 17 držav Evrope, tudi z Japonske, z Karibov so bili pri nas. Več kot 150 prireditev javnega pomena. Torej, seveda, mi sestavljamo to, kar mi nosimo v sebi in kar mi predstavljamo tako Ptuju kot Sloveniji, kot tudi Evropi, kot partnersko mesto v Evropski prestolnici kulture. Morda na hitro kaže v načrti za prihodnje dni do torka, ko boste pusta pokopali? Ja, po programu, torej danes največja povorka in do torka z pokopom pusta in potem po pepelnici za zadnjim kuretovim zvenom, zvoncev v cirkusih in potem seveda zaključek po pepelnici pa se vsi tudi nekoliko oddahnemo. Oddahnemo pa ponosni, zato ker smo res organizirali kurentovanje, kot ga še ni bilo.